na svete preprostim ljudem, kako ustaviti to norijo. Točka ena, ugasniti televizorje. Točka dva, se povezati z podobno mislečimi, podobno, ne enako, in širiti mrežo sodelovanja. Točka tri, aktivirati vse akcije, ki dvigujejo lokalno ekonomijo preživetja, lokalno skrbo s hrano, lokalno skrbo z vodo, torej kupiti vse lokalno, zagnati tržnice, kupiti pri malih kmetijah hrano, vse tisto, da se vzdržuje lokalna ekonomija. To se pravi, ne hoditi v Hofer. Odpisati čim več, pravim, najbolj nujne stvari še vedno lahko viš kupiti, ne, ampak probati vse najdeti na lokalni ravni, to se mi zdi zelo pomembno, obuditi naravno zdravilstvo. Jaz nisem prej zastojno rekel, veste, kako so na farmaceuti ukradli zdravilna zelišča, ne? Veste, kaj jaz pravim, morda malo heretično, mi medicine sploh ne rabimo, če zdravo živimo, razen za poškodbe. Ne rabimo medicine. Verjente mi, če kdo zdravo živi, če ima lokalno zdravo sezonsko hrano, če se giblje, če poskuša biti čim manj v stresu, kar je težko, nekaj nas skozi bo, ampak pogoj je prvo, da se sklopi medije, dejansko ta medicina, ki je Rockefellerova medicina, se veste, kako se je razvila, v tem lahko imamo posebno predavanje, temelji na reprodukciji bolezni, ne pa na produkciji zdravja, kajti farmacija si je prilastila medicino kot svojo last. In doktori niso samostojni in rabijo našo pomoč, da so spet samostojni nazaj. Mi si pa lahko izjemno pomagamo za ljudsko medicino, za naravno medicino in vse ta znanja, ki so jih predniki skozi stoletja akumulirali, so izjemno dragocena. Na srečo imamo mi ogromno literature ohranjene in še vedno se lahko iz tega zdravimo in preventivno delujemo, kajti Hipokrat, tem povedal en trikotnik, ki je zame osnoven trikotnik preživetja, naj bo kmet zdravnik, naj bo zdravnik učitelj in naj bo učitelj kmet. Torej, naj bo kmet zdravnik pomeni, da bo pridelaval hrano, ki bo nosila zdravje. To pomeni Hipokrat, ki je rekel, naj bo hrana tvoje zdravilo. To je to. Naj bo zdravnik učitelj, naj zdravnik uči, kako živeti, da ne bomo zboleli, to je preventivna medicina, torej to moramo mi obvladati, ker nas medicina tega ne uči več, ker je pod pokroviteljstvom farmacije. In naj bo učitelj kmet, pomeni, da moramo uveljaviti šolski sistem, ki bo temeljil na opravilnih sposobnostih otrok, ne da jih piflamo z milijoni podatkov, ki so popolnoma nepomembni v njihovem življenju in ki nič ne prispevajo k njihovi opravilni sposobnosti, kako rešiti zapletene življenjske probleme. To je to. Ta trikotnik moramo spremeniti v krog, da bo vse teklo. In peta točka, imejte se radi.